Ljubljansko barje je že nekaj let selišče bele štorkle. Samo 10 kilometrov z Ljubljane v vasi Bevke smo si tokrat, le malo stran od zanimivega cerkvenega zvonika, ogledali letošnjo leglo mladih štorkelj. Že kmalu ob začetku vasi nas je prav posebna tabla opozorila na prisotno štorkle. Tokrat je štorkla prinesla malo lučko. Nas pa so tokrat bolj zanimale 3 mlade prave štorkle. Društvo za opazovanje in preučevanje ptic nas je povabilo na prikaz obročkanje mladih štorkelj. Ljubljansko barje s svojimi močvirskimi travniki nudi mladi družini skoraj idealne razmere za razvoj. Tukaj štorkla zase in za mladiče najde dovolj dvoživk, predvsem žab, pupkov, ježov, miši, voluharjev, belušk, bramorjev. Gnezdo si je družina uredila že drugo leto zapored sredi vasi na električnem drogu. Na njihovo domovanje je bila tokrat zelo ponosna tudi Elektro Ljubljana, katera je finančno podprla akcijo obročkanja mladih štorkelj. Štorkle so znane ptice selivke. Jesen in zimo preživijo na toplem po pravilu v Afriki. In prav njihova vsakoletna selitev vedno znova vzbuja zanimanje širše javnosti. Štorkle, opremljene z miniaturnimi GPS oddajniki, lahko spremljamo skozi vso selitev. Samo obročkanje je potekalo zelo mirno. Mlade štorkle še ne letijo, zato se, ko se jim približamo v gnezdu, stisnejo k tlom in mirno čakajo. Najprej se mi je pretrdil plastičen obroček, na katerem je že oddaleč vidna kartica Slovenije in zaporedna številka. Nekaj več spretnosti zahteva namestitev GPS oddajnika, katerega se z 2 trakovama namesti okoli trupa. Sodelavci društva za opazovanje in preučevanje ptic to delo opravljajo zelo pazljivo, tako da kasneje, ko bodo živali vzletele, tega sploh ne bodo čutile. Poznani so primeri, ko je posamezna štorkla s takim oddajnikom priživela kar 6 selitev. In med tako selitvijo lahko štorkla opravi zelo resno pot. Dolžina poti je lahko med 5 in 10 tisoč kilometri. Ves čas naše akcije nas je oddaleč mirno opazovala nezaskrbljena mati štorkla. In takoj, ko so bile vse 3 male štorkle ponovno na svojem mestu, je bilo tako kot prej. Drugi so česale perje in se pogovarjale s svojimi dolgimi kljuni. Čez slabe 3 tedne bodo prvič poletele, ostale bodo pri nas še nekaj tednov in potem nas bodo zapustile in se odpravile na res dolgo pot.